Stojim pred osnovno šolo Brezovica pri Ljubljani, kjer se je zgodila strašna tragedija, deveti razredi so odšli. Zaposlene smo povprašali, kaj si mislijo o tej tragediji. To je grozen, ko jo šli. Kdo so pa zdaj zgodovino učil? Sam njih je zanimal. Joj, se bojim, da brez službe ostala, zdaj nobene seminarije več ne bo. Da te deveta res mota ne grejo. Zelo težko mi bo, ko bodo odšli. Če na drugega ne bo imela koga kregati. Res mi bo hudo. Zdaj, kaj deveti odhajajo, ne vem, kako bo. Pri biologiji nihče ne vhod v žab sacirati. Tole je podmladek, poredni bojo še bolj, ko so zdajšnji deveti, tako da bom preživela tudi brez vas. Ja, ob obhodu naših devetih razreda sem seveda zelo žalosten, ker solze mi prihaja na oči. Lahko rečem, da so ti trije razredi bili zelo prijetni, zelo dobri, tudi športno uspešni, tako da jih bomo zelo pogrešali. Tako sem žalostna, ki grejo. Neč, razmišljam o parih popravnih izpitih, da bom parih pač dala popravca, da mi drug let ne bo dolg čas. To je pa res groza. Sem tako žalosten, da sem brez komentarja. Deveti razredi, kdo bo vse to pojedo zdaj, ki vas več ni? Vse te pomine pa to bo nam kuharjem ostalo. Prijte nazaj še kdaj nas pogledat. Letošnji deveti razredi so bili zelo dobri bralci, kar 27 jih je doseglo zlato bralno značko. Se veste, branje se vedno splača. Res mi je hudo, da že greste. Komi sem vas poznal, pa že greste. Vsako leto pride čas, ne? Ko deveti razred nas zapusti, da če so dobri fanti in dekleta, je pač malo žalostno. Nekaterim se je enostavno zmešalo. A ja, seveda! Spustiš za naslov in narišeš tole, kar tule vidiš. Preračunavam. Čez 50 metrov zavite levo. Za valetnik sem poročala Špela Novak.